Tukaj se nas je danes zbralo okrog 15 do 20 članov čebelarskega društva. Izdelujemo, kot vidite, presmec, ki bo namenjen za postavitev pri župnijski cerkvi svetega Antona. To je zadnja leta tradicionalna zadeva. Kot vidite, izdelava poteka. Malo nas je letos vreme presenetilo, ali pa bom rekel zadržalo pri tem, kaj bi radi naredili, ker ni nekega cvetja, nekaj zelenega, marsikaj pa bo tudi rjavega, ne pa zelenega, ampak kljub temu uporabili bomo ves material, ki je ponovali za izdelavo presmecu. V četrtek smo začeli z nabiranjem vej, katere potrebujemo pri izdelavi presmeca. Za izdelavo presmeca potrebujemo 9 vrst vej. Pri izdelavi so se nam pridružili tudi gospod župan Marjan Žmavc za ženo in pa podžupan Andrej in oba sta, to moram povedati, tudi člana našega društva. Tako da aktivno sodelujete pri izdelavi in to nam je všeč. V naši občini torej nekako vsako leto eno izmed društev naredi ta veliki presmec, ki bo seveda nekako krasil cerkev svetega Antona ob cvetni nedelji. To je seveda že seveda večstoletna tradicija krščanska v naših krajih in prav je, da gre ta tradicija naprej. Prav je, da je to nekako turistično društvo Cerkvenjak začelo pred leti. Začetek tega dogodka sega 8 let nazaj, kjer se je turistično društvo odločilo, da bi naredili en malo večji presmec. Naredimo ga nekaj višine 18-19 metrov, katerega lahko postavimo pri našem zvoniku, pri farni cerkvi svetega Antona. Se nekako odločili, da povabimo druga društva, saj v naši občini deluje 23 društev in so se z lepem število odzvali. Vsako leto delamo v drugem društvu oziroma na drugi lokacije, tako nekako tudi malo promoviramo našo občino. Pripravljeni smo oziroma dogovorili smo se, da presmec odnesemo na nekih ročicah, na nekih vejah, peš do cerkve svetega Antona. In po teh dve pa pol kilometrih čaka občane eno presenečenje, ker na taki način še presmec nikoli ni bil postavljen. To smo ostali mi postoje za presmec. To sem ja včera jela nekaj, 4-5 jur, ne, da ti postava. Občino promoviramo tudi s tem, da se ljudje malo družijo, malo poveselijo ob tem dogodku. Nahajamo se v avli Vlada Tušaka v Cerkvenjaku, kjer se Društvo kmečkih deklet in žena predstavlja se svojo razstavo velikonočnih jedi, ročnih del, postnih jedi, pečenih velikonočnih kruhov in pa seveda, ker je letos leto potice, smo pripravili tudi veliko različnih potic z različnimi nadevi. Prihajamo iz društva upokojencov Miklavž, gremo na praznovanje materinskega dne na turistično kmetijo Breznik in smo bili povabljeni s strani gospoda Breznika, da si ogledamo vašo prečudovito razstavo. Razstava je zelo, zelo lepa, zelo smo vam hvaležni, da smo lahko danes vaši gostje, da si lahko ogledamo to in da prenesemo svoje lepe spomine. Vsi tisti, kateri ste že obiskali in kateri še boste obiskali to razstavo, vam zagotavljam, da je čudovita, vsekakor vredna ogleda. Lepo vabljeni v Cerkvenjak, pridite nas kaj obiskat, nahajamo se v avli Vlada Tušaka.